pa recimo isto to pridobivanje smole, zemlje smole recimo. Tudi recimo vprašanje je, ali to spem sploh recimo doma delati, ali pa kako? Načeloma tega po naših uredbah ne smete delati. To je že proizvodnja prepovedanih drog. Tako, ja. Tako da tukaj se vi zdaj znajdete v bistvu prekršku. Gledajte, spet ne, tukaj gre za to transparentnost. Vi ste zdaj s policijo v komunikaciji razložili s tem, da ne boste delali nobenih traparij. Prvo se je glavno, da karkoli boste dajali od sebe, je to, da vi date to stvarno analizo. In da ne dajete stvari, ki bi v neskrižju z zakonodajo na trg. To je pač važno, da imate. In da pač imate vse urejene papirje, račune in tako naprej. Zdaj, kaj boste pa vmes delali? Ja, tukaj ste pa v sivem območju žal. Zakonodajno smo tukaj nedorečeni, neurejeni, formalno prepovedani. Po drugi strani nam pa više inštance, pravzaprav stave in vse te stvari v bistvu dopuščajo to, ker dejansko, dokler mi ne delamo tukaj nekih škodljivih dejanj, ampak je to čist nek del procesa, ki ga pač vsaka zdrava pamet ve, da se to zgodi, da pač pa teh zadevah se stvari vse en skoncentrirajo vmes. Sprav tudi čez doma, za tako, ki to je jasno. Ja, seveda, ne. Seveda, isto je. Zadržati morate zase, zavedati se morate, da vi imate tukaj, to delate z nekim razlogom, se to vi niste naredili zato, da boste to gledali. Pač, če ste to naredili za svojih zdravstvenih razlogov, vam se nima, jaz mislim, da tukaj noben kaj dosti vtika do te stvari. Če bi THC, če bi bil poljen, je tak problem velik. THC bomo? Ja, konoplja vedno naredi vse stvari. Tukaj morate vi pač držati stvari lepo, delati po pameti stvari. V realnosti nekako tako, da se pač smole, ki se naredijo, se preverijo, koliko so močne in potem se jih razreči, tukaj da ustrezajo temu standardu pod 0,2% THC-ja. Ja, ne išta preveč informacij zdaj. Peta začetek tukaj, da vzgojita, pa tako, ki je urož rekel. Z mladih rož sicer smole ne bosta delala, bosta delala pa lahko džuse, pa probavala, lahko se uporabila kot začimbo, kot čaje. Tako da dejte to vse sprobavati. Tudi, če ta se odločala za moške rastline, tudi iz teh moških se da čaj narediti, pač polnocvetnega prahu. Kaj ima taj? En plakat, recimo, ki je malo orisan, kaj se da vse uporabiti. Tako da to, če bo ta enkrat material imela, pa v bistvu tole pride na vrsto, a ne, zdaj za enkrat je sem... To, kaj iz cele rastline, ne, recimo, da ste bilo to, nikam bomo sošili, zdaj ne vem kaj, da niste sošiti, ki ta zgodi, ne, niste pa... Jaz si recimo stebla dve let nazaj in tako butarco teh ravnih stebel, so dolgi, ne vem, od metra do metra pa pol, sem obesla pod nadstrešek, ker imam avto in to zdaj že dve let vlečem ven in prvezujem paradižnike. In v bistvu že, ki je čist preparela, ki so preparela vlakna, še vedno držijo, ne. Vlake z roko primeš nekako, pa vse razpade. Drugače pa vlakna doma zelo težko obdelovati. Imate kakšen graden projekt, ne, se da delati kakšen konopljen beton, recimo, iz tega. Sam tukaj ste spet, veste, na 10 arih in prejem boste zagrančili. Tako da recimo mulčanje, biomasa, kompostiranje. To bomo itak, zdobaj znotraj. Za začetek moramo znati, vzgojiti trava se to. Trava je pač konoplja, trava je plevel in resnica raste sama od sebe. Res še v najtežjih pogojih, kadar manj... ki je najbolj vroče, pa ima najmanj vlage, ali pa ki je že vse preveč napojen, je tudi sposobna še malo zračnih korenin narediti, tako da ona se zna rešiti iz marsikakšne zagate. Občutljiva je pol samo, če jo režemo, če je poškodovana jesen, ki so vremenske razmere druga, pač bolj zahtevne ratajo na teh poznih sortah, drugač kot ta prvo leto, je to ponovati gojenje konoplje, en strašno velik užitek. To učenje pride samo od sebe, tako da še zdajleč ne bo tako grozen, kot se je mogoče zdajle slišal. To so čisto take robne informacije, ki se jih boste v bistvu sprot naučila, pa že vmes pozabila, pa bo ta videla konoplo, ki jo srne prišle pojest,
bojo bolj košate zrasle tiste, ta pogrižene, bo ta rekla, aha, to je Uroš rekel, da se zgodi, če je vrh vzameš. Tako bosta prišla na to. Ne. Sosedam povejta, tako sem že jaz rekla, povejta ljudem, da bo to počela, ker potem ne bo ne čudnih šmugla, ne policaje ne bojo okrog hodili, tudi kradel vama ne bojo, če bojo vsi z vasi vedeli, da pač ima ta tam eno konoplo, ki ne bo dala tega užitka, ki si ga pač mogoče kdo obeta. Za datum, ne, tukaj imate na tem obrazcu samo tole še, ne, ko imate datum spravila, ne, ko boste pisali. Aha. To vi kar pogledajte, vedno imate na semenu no, napisano, ko ni cveti, takrat, ko boste sedeli, preštejte dneve, da takrat in takrat ni naj bi bila dozorena. Ne. Tako da tukaj se vam dali samo matematične domače naloge. Če pa se ne držiš tega, ne vem, zakaj že, koliko je tle problem, če tem prej kasneje, ne vem, požavim. Ja, argumentirati moraš, ne? To je živa rastlina, ne? Ona je zdaj recimo, če je to mađarska sorta, ona je navajena na dužino dneva, ki je na mađarskem in tukaj ja. V vašem koncu bo drugače, ne? Seveda, ne? Da to prvo let se boste učili, ne? Pa boste pa, naslednje leto ste pa točno vedeli, če boste imeli isto sorto, kaj se je zgodilo. Pa še takrat, če bo recimo samo malo bolj sušno ali pa recimo mokro, se bo vam spet zamaknil, ne? Tako da tukaj, tudi se, zato se tudi inšpektori jemljajo neko okno, ne? Kjer oni hodijo po teh posevkih, ne, tudi vejo oni, ali ste, ko imate sorto, vejo, da je približno dozorijo, tako da se poznajo ta teren, ne. Ja, pa tudi, če bo tri tedne skrb dež padel, vas ne bo tist tretji teden en inšpektor lovil, zakaj niste konoplje pobrali prejšnji teden, ne. Tu ste pač rekli, se veste, kakšne so vremenske razmere, to se napiše, če je treba. Vse so ti tudi samo ljudje, ti inšpektori. Tako pa tako, ki je Uroš rekel, tisto obdobje, ko konoplja samo od sebe raste, ki so že pleveli, mimi je pa obdobje, da se človek uči, ne? Kaj bo jesen naredil s tem. Tako, ja. To za vse to je čas, ja. Tako sproti, ja. A pa še nekaj 10, je to globoko saje, ali? 3 cm. No, to je pa zapražati. S kakšnim strojem ali na roke, kaj predlagate? Mi smo... Strojem, zapravo imajo tam sosede, recimo, ne? Mi smo z motiko potegnili kanalček, prijeli se mi na roke in jih pač usipali na razdaljo. En je šel pa zadi, pa je z grabljcem lepo zateril, pa ta četrti je pa pač malo še poteptal, to ga niso ptiči glihvane pobrali. Če bi jo samo potresil, pa imaš veliko možnosti, da ti jo mišli ptiči in pač vse to odnesejo večino semen, tako da mehanje treba. Koliko časa pa kalito približno, koliko časa pa pričakujemo, da normalni vrgli pride ven? Ko se namoči, rabi tam 3-4 dni, odvisno od temperature. Ja. Dura, včasih je pa šok, včasih je pa šok, pa se zavleče to tudi na kakšen teden. Ali pa kakšne pride zelo hiter, pa bolj, ki izgleda se jih ne bo, ne, pa bolj še malo dež pade, pride. Ne. Tako da to je pač živa rastlina in če se ime ne začuti, da je moment, da štarte, da je, ne vem, bila prejšnja noč premrzla ali pa kaj ta zga, pač počakal, ne, in pač v naslednjem dežju. Par semen, ki jih bo ta kupila, daj ta sveh, ne, krožnik, pa papirnato brisačko, pa malo, pa pogledajte, kako uspelujo, kako reagirajo. Tako, jaz sem, zagotovo, jaz sem lani iz Italije dobil, ko sem si uvozil semena, slabo serijo, slabo kalivostjo, obupno kalivostjo, 25%, ne, in seveda, pa seveda, jaz sem to posejal, ni ven prišlo, kaj je zdaj to narobe, in pa sem vrgul, ne, en krožnik, ne, eno, semen se vidi, da mi pač doma v krožniku na toplem, ker bi mogle kaliti, ne, se niso si jih sem par manj prišlo, ne. Tako da, to je fajn, ja, da prej malo probate, če je kalivost ok, ne. Čeprav takole, a veste, v Sloveniji je to malo lažje, ne, vse. Pač, je pa škoda energije, ne, pa časa. Čeprav, lejte, tako je, 10 arov, boste, če boste imeli ekipco 4 ljudi, boste imeli v par urah vsejnih. Z učenjem, vred. Ja. To je zelo hitro, ne. Ker ti stroje so tako, ne. Nekaj so konopla, ne. Ok, za koruzo ima velike tiste lukne, ne. Pa je pošlo več naenkrat, ne. Ja, bi bilo treba malo predelati. Ne, tako je. Mogla še naprej. Jaz mislim, da 10 arov je, lete, to je tudi tako obdobje v letu, ki je treba malo telo, ali ste spet spraviti v formo, ne, pa to pride čist prav, ne, da se gre malo na nivo razmigati. Ne sem bil prej bila za športnik, ampak pa sem gotovo, da se le tudi zmotikal čez lepo, še dajem pomigati.
Je pa veliko lažje, kot se sliši. Ne? Vse, tudi, vse tudi pšenico ni tako lahko sejati, ne? Pa jo znamo, ne? Pa koruzo tudi ni tako lahko, pa jo sedimo. Tudi, ne? Krompir in vse, ja. So tako, ne? Tako, da pri konoplji je še mogoče to fino, da je res taka bolj trdoživa rastlina, škodljivcev res nima nekih specifičnih, ki bi pač bi delali neke težave. Pač lahko se zgodi, da pač nekje pride. Recimo, meni se je zgodilo, da so mi uši prišle na ene par rastlin, potem, ko je bilo v koncu leta, sem pač tiste rastline takrat odstranil, ne, zato da se niso pač širile naprej, ne, tako da... No, da je veselilo. Hvala. Hvala.